Kakšne lase imaš pa zdaj le? No, da sem čudni. Manj sem več zjutraj džodža v mojih lasih. Hashtag sistergoz. Živjo, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes je dan, ki gremo mi končno na morje. Vsi smo bili ful excited. Še jaz sem letos ful excited na morje. Jaz zagač nisem tako tak morski tip. Ampak letos bo tako ful awesome, ker bo ful kulskih vlogov. Imamo GoPro, imam nore ideje za snimat. Imam folk za hangat dol. Tako da bo ful over. Poslo si moram pospraviti. Ok, poslo imamo, vse imamo. Mi gremo na morje na Krk, ura je 20 do 7, dost malo, ful nisem zasmadla, ne vem, spet imam ful energije. In ja, jaz ko mi čakam. Vlogala bom pa tako, zdaj ful ne vem, ko vam to povem, ampak bo tako random vlogi, random videi, gledam, random videi bodo, ne bojo staram vlogi, ne bom čez sedem vlogala, zvečer mogoče. Party, you know. Gremo. Drugač, me je tudi čist malo strah tega, ker sem si jaz, ne vem kaj je z mano, ampak dala sem si ful preveč challenge-ev na morju in... Jaz upam, da mi bo ratal, boste videli kmal, držite pa se, da mi bo ratal. Če zraven še snemam, imam še bolj motivacijo, pa še vas motiviram, bomo videli. Tukaj noc bo bolj kamera stav, tako da. Dio za 10 dni. Excited? Luka, koliko mi čakaš? Pokaž. A to, Luka sam to, koliko mi čaka. Manca ne veče malo vse, mislim, da imaš vse. Mislim, da imamo vse. Mi imamo vsak let koliko več prtlake, pa če slani nisem na to glasno tako. Ja, večji smo. Moji vlogi bodo letos ful bolj tako, tudi z drugimi kameri bodo vmes, ne vem, en video bo moče več kamer. Ta kamera, moj telefon, njen telefon, GoPro. Ja, jaz upam, da vam bodo taki vlogi všeč, ko bodo taki travel vlogi, vse bo tem popočincah, se jaz tako vrnem z navadnimi videi, ampak rada bi tega še namočko spremembo. Prvo postajališče Marché, restaurant. Da se to prebere Marché. No in rabimo, jaz ne rabim kavo, pa oni rabijo hrano, I guess, jaz nisem še nekaj lačna. Ne piškoti se pridol. Sam sladkarije. Jere, cute! Ti ključe. Dobro. Jaz koliko mi čaka, da bom lahko avto vozila. Ja, vem, ja, lahko bi šla že spet delat. Jaz sej pa čez en let, ko sem 18, lahko sama vozim. Drugače bi res šla lahko. Mi smo končali tako po dveh urah tukaj. Mi vedno ful časa rabimo, da se spokamo iz nek. Kaj mi vedno? Ful dolg časa rabimo, da se spokamo iz nek. Pa jaz sem skoraj več od oči, ja. Otupane. Otupane. Če ne tri ure. Imamo GoPro. Ful nisem navajala snimati to mehno kamero. Ta kamera je, a vam pokažem, ne vem, če ste videli, gledaj to. Pač čist je majhna, ful ne vem, kako nas moh delač držati. Drugače imam v bistvu jaz najrajši potovanja z avionom, avion life, ampak taka road trip, pogrešala bom to. V glavnem, taka potovanja z avtom so pa kulska, nekak edin, če imaš musko, pač jaz tako brez muske ne moram. A imaš še zelo furat musko med tem, ko se fura? Ful je vroče, prav so v Sloveniji tako 25 stopinj, tukaj je tako 30. Te to pa gleda, da ni lepo. Tam je kar svetla voda. Ja, reina de la mar. Ful ne vem, koliko jame, daj grem jaz bolj sem, pa bo tudi, daj, tja sebe, daj. A se mene tle mišli, da si mi še vid? Ne, imam, da ne. Ja. In smo tukaj. Ful nisem pogrešala te čuričke, če se sploh slišijo. Se pa se jih navadaš sam. Spet na GoPro. Po mojem bo malo smotan, ker se bo skozi menil, ampak to sam zdaj na morju, drugač bom snimala moje vloge z mojo kamero. Sam po mojem je malo čuden po kempu nositi na zelo ogromno kamero, pa še mikrofon gor, pa še vsi so nekako v kopalkah in bo sam malo čuden. Zdaj gremo sam na hiter, koliko prišli smo, tako še eno minuto nismo tukaj in mi gremo sam tukaj sam plažo pogled. To je naša potka. Luka gor teče. Here you go. A ni nekaj manjš vse? Zakaj se meni zdi malo manjš tole? Lani je bilo bolj večji. To mi je ful najs. Tako zvečer, kaj tukaj tako sončni zahod. Hello, končno smo se malo razpakirali, toliko je vroče, da sem jaz tako že malo čist zašvicala, oh fuj. Hvala sem sam še reči, da danes je bolj tak dan, ki vam spet malo razlagam stvari, ker se veš tak travel, ko mi prideš, bla bla bla. Vlogi bodo zdaj ful bolj boljši, današnji vlog je sam bolj tako. Hvala sem sam reči, da jaz, ko sem poznana po emojih, jaz tako vedno ful dajem emojijev. Sva v bistvu, imam svoj poletni zaščitnički znak, zdaj moj najljubši emoji je vrtica. In ker sem na morju, v lovi in to skupi, tako da ful hvala Matevžu, ker sem ga spoznala na Vibru. Sem sej
Matej už bo vedel, tako da on je za to idejo. Da je to lahko moj poletni zaščitniški znak. Hvala. Manca pa Luka se res hit skupat, sam je tako ura lik 12, največja vročina. Poživita. Jaz sem še hotla povedati, kakšne challenge imam na morju. Vsi boste rekli, da je to počuden, da imaš lih na morju, ki je dopust in zelo spustiš le neke challenge. Ampak to sem jaz. Jaz sem tak človek, ki hoče veliko novih izkušenj doživeti. In da bom bolj v bistvu na koncu nekako ponosna na se. Jaz sem tu rada ponosna na se, če kaj naredim. Ker to se tokrat v življenju ne zgodi in pa kar se zgodi, je tako full amazing. Tako da jaz bom probala, ja, prva stvar je, da sem 10 dni brez ne brez telefona, sam brez socialnih omrežij. Pač telefon bom imela, če moram kaj slikati, ampak kaj. Pa tako, ampak jaz sem ful obsedena z Instagramom, Snapchatom, Facebookom, Messenger. Prijateljem sem rekla, pa tudi vam, če me res kaj nujno rabite, bom aktivna na mailu, ampak videi bodo pa še vedno skozi gor, tako da tudi v komentarje mi lahko pišete. YouTube pa še nisem dala čist stran, ker pač ne bi rada zapravila 10 dni počitnic, da ne bi dala nobenega videa gor, ker pol bo se bližala šola in me čolo ful ne bo časa, tako da moram zdaj izkoristiti. In mogoče dobite tudi vi motivacijo tega. Bomo proba zdržati. 10 dni, to ni veliko. Ok, to je to. Napišite spod nekaj z motivacijami, ker bom rabila od vas podporo, če bom imela kakšne hard moments. Oči se sprehaja okrog. Ok, oči se smejite mle. A misliš, da mi ne bo ratal? Če si bom zbrisala? Ok, glede na to, da sem YouTuber, ker sem še vedno z ostalimi socialnimi mreži bolj obsedena kot s YouTubom. Na YouTube dam samo v bistvu video, pa da gledam videe. Tako, Instagram pa Snapchat pa tako vsakih 5 minut. Pa če se vi odločite, jaz vas podpiram, to je prva odločitev. Tako da. Zdaj tle gor držim. Zbrisala sem samo aplikacije, to ne pomeni, da sem zbrisala dobesedno vse, sam pač, da ne dobivam obvestil, če mi kdo lahko kaj pošle. 3, 4, ok. Delete Facebook, delete Messenger, delete, o ne oči, Snapchat. Delete. On neko, ki je zdaj čuden, ki nimam tako nič. Vzem lahko saj ful editala, ker pomad, kaj jaz editam. Editam 15 ur sam zaradi tega, ker sem 5 ur od tega skus na tem. Mami, lahko zdraviš. Jaz upam, da spoštujete moja odločitev, da ste ponosni name. Vem, da ni to nek big deal, ampak jaz, ko sem tako, ker v bistvu socialna mreža tako moj hobi in praktično. Med počitnicami, ki imam skus cajt, nekako skus to počnem, je to dosti težek izziv. Za ene, ki pač ne marate tok tega, pol je malo lažje, ampak. Ful mi je smešno, ker jaz skus snimam in pol tako random fuk za mano hod. Ura je 12:36. Danes je v bistvu 11. dan. Še vedno sem mamina mala punčka. No. Šport, editanje, prijatelji, družina, zabava. Brez tega. Yes! Ok, zdaj smo v naši prikolici. MySpace. Ona dva tam gledata nekaj. Ponovat smo tukaj, kadar je vroče in pol je tle klima. To klima sem si mi ugasila, ker je ful je glasna. Zdaj ali gledam, jaz še nikoli nisem snemala iz GoPro in tako gledam malo posnetke, ki sem jih snemala. In se spomnila, da sem čist pozabila omen Jana. Jan, če gledaš tole, mislim, da gledaš. Ful ti hvala za GoPro, to je tisto, ki me tudi sliko, ko so na Instagramu moj sliter, se lahko pogledat, lahko followate, tle bo njegov Instagram ali pa spod v description boxu. Ful ti hvala Jan, res je legenda, on je tak nekako moj tudi osebni designer, ker mi bo pomagal narediti še spletno stran. Lahko spod napišete hvala Jan. Ne, res je ful legenda, tako da. Ful ti hvala. Ok, zdaj gremo kupec, ful lep. Imam se prav, da je ful lep pogled, če sta očala. Res je, sam, že sem imala prevelika. Juha, to imam zastojalo tle vzpodi. Jaz trenutno grem hitro deletati video, ker še ni z morja, ampak nek travel vlog video. Trenutno je vroče in ponovat smo do 4 tle gor. To jaz moram nujno to narediti, tako nujno. Wow, drugače mi pa lahko na skalah posnameš. To je Dana. Drugače smo bili že prej, prijatelji, a ne? 3 leta nazaj. Zdaj ugotovila, da imam YouTube. Ja, šele zdaj sem jo videla, v bistvu odkar snemam slovenščino. Jej! Kaj, iz pečine? Ja, iz skal, iz 7 metrov. Jaz sem tako dost vloga, oziroma jacega vloga že zdelitala. Zdaj bom gremo mi v bistvu baje skakati, kakor vidite. Ja, moj outfit je tako res cool, super cool. Bom šla v majci, ker vse viste YouTube pa to. Čas je bom v majci, čas je v kopalkah, tudi bom bil v majci, pa še sonce je. Tako da ne nas judge, da bo kar cool. Oziroma bom GoPro sabo. Hvala sem sam še reči tiste, ki imate Musical.ly. Jaz sem si danes ustvarila Musical.ly, v bistvu sem si že počasno nazaj, sem končno sem si ga spet dol naložila. In ker nimam Instagrama pa tega, zato je, ker sem 5 dni brez, me gre se lahko followati na Musical.ly, ker bom bila sem na Musical.ly malo aktiv, pa bom, če dosežeš, mislim, da 1000 followerjev, greš lahko live, tako da bom probala narediti kakšen live, ker ne bom mogla na Instagramu narediti live. To mi je razumljivo. Ok, moji so šli pa dol kupati, jaz grem pa s temi modeli. Jaz sem mislila, da je to trampolin. I believe I can fly. Zdaj se bo se zamajal. Evo, wow, kako je bilo to težko. Zdajmo plavati do tja. O, ne, plavati moramo do tja. I get no money, pomakite. A vidiš pa ne gre sta? Zdaj gre skočevati. A boš rekel živa? Yeah. Yes!
Dajem, to je tako, kuk 7 metrov je. Svaka čast, najme. Ajde, Nana! Meni je vroče, ampak me glava boli. A ja, in to, po mojem je zaradi tega glava boli, ko mi je vroče. Ja, malo obdajte, koliko je ura? Pogledaj na mojo uro. Bomo ganila, ura je 5. Ne, ni. A ni, aj še vrh malo, prepošaj. A je skor, če 10 minut. Mi smo imeli zdaj tak intervju chat, bi lahko ti mu rekel, ne? Pogovor. Pogovor. On ima ful dobre vprašanje. A bi radi male ribe pogledali? Fun fact, kle ni res. Kako je možno, da vam jaz že po enem dnevu žule? Zdaj smo pršali iz vode, oziroma jaz sem tukaj. Vsi so se šli preoblečiti. Kako so te ljudje tle funny, pač jaz jih prav lovam. Kako se funny, nismo načelno. Vse ste videli v mojem izgovoru. Zdaj bom dala v bistvu vse na računalnik, da vidim, kako zgleda. Pa v bistvu sam še počakam Nano pa Ano in gremo na hrib sončni zahod posnet. Make-up mi je šel čist dol v vodi in sem pozdala se igrati prej dol. Ampak pustimo, tudi smo pač taki. Vse se bom že lepo uredila. Živa, jaz sem Ana. In bo, lepo bo, lepo bo, se boste videli. Uroš, upam, da si pa nosil name, ker hashtag šport vsak dan, 10 dni. 10 dni. Tam smo bili prej. Mi smo še ta zid naredili. Prišel smo nazaj, jaz moram nujno narediti video, ampak sem trenutno na, poglejmo, 42 sekundah, video pa zih tako 10 minut. Manca zaželja mi srečo. Glej to, 4, 3. Manca ne zna upraviti GoPro, ja. Ja, pa če spoh moče, glej to, no. Glej, pa glej, miško, glej. Mi smo že nekaj časa tukaj in tako random pridela buca dola, ne? Ja. In kaj naredi? A boš pokazala, kaj naredi? Najprej je skakala, poj pa še tako ful bila. Aj, to Rebeka! Cute! Ko gledajo? Zlo! Živa! Živa! Paparazzi! Ni. Ne, ni več. Ni, grem. Ok, zdaj so nas eni feni tlele zasledval. Ja. Plaža! Moj glas! Sede je vajna najštevilka. 4. Trava pa vidrža. O, ribe.